Uvodna objava je povzročila veliko boljši odziv, kot sem ga pričakoval. Dobro, seveda ni bilo za pričakovati nič drugega, ne, ker se itak svet vrti okrog mene, ne, to je jasno. Ne veste, izraza egocentrizem bi lahko na primer uvedli izraz borjacentrizem. Ne? Dobro, dajmo šalo na stran, da si ne bi kdo mislil, da se skriva kaj resnice za tam. Ne? Kdaj pa kdaj se treba tudi malce pošati tudi jaz se in ne smeste mi zamirati zaradi tega. Ne? Ker moj namen vsekakor ni ta, da bi kogarkoli užalil. Še najmanj pa ta, da bi poveličeval samega sebe. Ne? Vaš odziv je bil resnično fenomenalen. Ne? In iskreno sem vam hvaležen za vse vaše pozitivne reakcije. Primarno je seveda ta spletna stran namenjena mojim dijakom. Veseli me pa, da ste si tudi ostali ogledali video. Resnica je, da mi ni problem nastopati in tudi ne brit norca iz samega sebe. Ne? Zato tudi vlog in ne blog. Ne? Tisti, ki ste me uspodbujali k objavom, ste dvigali palce. To bor ja. Drugi ste me vprašali, zakaj sem se tako odločil in kaj je moj namen. Ne? Lede, najprej bi rad razčistil eno zadevo. Ne? In sicer, da jaz nisem ne psiholog, ne zdravnik, ne life coach, niti ne nek modrec in niti duhovni vodja. Vsaj ne še. Nimam kvalifikacij in nisem po gruntu smisla življenja, kukor ga je zmelkov, naprimer. Ne? Sem samo nekdo, ki verjame v človeštvo in v svetlo prihodnost. Idealist po duši. Moja žena pravi, da sem večni optimist. Jaz pa vem, da sem v resnici realist s pozitivnim pogledom na svet. Ne rečem, da sem brez izkušen in da mlatim prazno slamo. Življenje ni enostavno. In najtežja stvar v življenju je živeti. Lahko vam pa rečem to, da verjamem v to, kar počnem. Torej, zakaj? Sposobil se bom eno frazo in prosim, ne me zahakljati, ne se zahakljati na moje izgovorjave. Gre nekako tako. It's not who I am underneath, but what I do that defines me. Batman Begins 2005. Treba je priznati, da ima tudi Hollywood svoje svetle trenutke. Ne? Torej, ni poanta v tem, da bi kogarkoli kaj naučil, povedal nekaj novega. Vse reči, ki sem jih povedal in jih še bom, jih veste in poznate. Pomembno je to, da se jih spominjamo in implementiramo v vsakdanje življenje. Zato je pomemben opomin nanje in motivacija, da izvedemo to, kar si zastavimo. Vsakodnevno smo bombardirani z izrazi, kot so moč besede, moč misli. Najprej treba imeti sebe rad. Vizualizacija. Jaz zmorem. Dobro se je treba znati prodati. No, čeprav tata zadnji, ne, je dvomljiv malo. Ne. Američani so to pogruntali že zdavnaj in te zadeve tudi dobro prodajajo. Ne. Največji paradoks pa je ta, da večina teh reči drži. Vendar eno je to, da nekaj poznaš, da si nekje nekaj videl, prebral. Drugo pa je tu, da v nekaj verjameš. Ne? Jaz sem naravoslovec, fizik in verjamem v naravo. In jo do ene mere celo razumem. Do ene mere. Fizika je ena primarnih red, ki se grobo rečeno ukvarja s tem, odkot izviram, kje smo in kam gremo. Torej je veda, ki se ukvarja z resnico. In pri izbiri študija mi je predstavljala pot do znanja, spoznanja, ki je najbližje odgovorom na moje vprašanja, na vprašanja, ki si jih vsi zastavljamo. Sebe bi torej opredelil kot iskalca resnice, kot nekoga, ki mu je glavno vodilo ljubezen. Torej ljubezen. Pred nekaj dnevi se mi je zgodilo nekaj izjemnega. Bil sem v stanju prebujanja. To je tisto stanje nekje vmes med spanjem in budnostjo. Bežal sem, ko se mi je v glavi odvrtel filmček. Ne? V nekaj sekundah sem videl obraze ljudi, torej dijakov, ki sem jih imel priliko poučevati. Ne? In nekatere od teh še poučujem. Oblil me je občutek neizmerne topline, odobravanja.
podpore, iskrenosti, sočutja, hvaležnosti in sreče. V takih trenutkih si človek zastavi vprašanje. Ne? Torej, ali smo ljudje resnično tukaj, da drugi delajo za nas, da trpijo zaradi nas, ne? Da živijo zato, da uresničujejo cilje ostalih? Ali smo mogoče tukaj zato, da si pomagamo, da se povezujemo, da delimo znanje, da plemenitimo en drugega in si pomagamo uresničevati cilje? Sami se odločimo o tem, kako bomo živeli in kaj bo naše glavno vodilo. Torej, kaj je tvoje vodilo? Kaj je tvoje vodilo? Odločitev je ključna. Jaz sem se odločil, da želim biti neka pozitivna sila na tem svetu. Odločil sem se, da bom verjel v pravičnost, v dobroto, v poštenost. Odločil sem se, da bom verjel v ljubezen. In še zdaleč nisem edini. Ne? To odločitev sem sprejel veliko časa nazaj in je še nikoli do zdaj nisem obžaleval. Kvečemu me ta odločitev bogati iz dneva v dan. In hvaležen sem te odločitve, ker me je na koncu pripeljala tudi v stik z vami. Hvala.